From the moment I saw her, I knew she was trouble. Big Star, legendary blue jeans. Ahači Servis Intergovina, Ast Domžale, prodajalna izdelka v Gorenje, gotovinski popusti, brezplačna dostava in možnost nakupa na obroke. Ast, pravi naslov za nakup aparatov Gorenje. Ta mesec, mesec Gorenja. Posebno ugodne cene bele tehnike in malih gospodinskih aparatov. Obiščite Ahačič Servis in trgovino na Prešernovi 1A v Domžalah. Telefon 722-107. Ast, pravi naslov za nakup aparatov Gorenje. Poletite z našimi posebnimi letali v srednjo Dalmacijo in si privoščite počitnice na Braču, Hvaru, Visu ali Makarski rivieri. Pokličite Tenturs, telefon 061-711-229. Rojen za zmagovalca. Subaru. Ako su to samo bile laži. Ponovno v našem mestu. Plavi orkestar z novim albumom Longplay in uživa v ljubljanskih Križankah 25. maja letos. Skoči, lahko je. Zame ne. Hranijo me samo s hrano za ljudi, ti pa ješ pravo pasjo hrano. Briketi čapi vsebujejo meso, žitarice, kalcij, olje in vitamine. Za zdravje in čvrsto telo. Čapi, 5 elementov za dolgo, aktivno življenje.